Učenci, pozdravljeni. Če ste v šestem B razredu, potem se tokrat prvič vidimo v takšni obliki. Če ste v šestem A ali v šestem C razredu, potem ste imeli že vsaj dve takšni uri geografije preko interneta, preko tega posnetka. Ampak ponovimo za vse, za tiste, ki ste to že slišali, pa za tiste, ki to poslušate prvič. Situacija je zaprla dol našo šolo, to pomeni, da se ne moremo osebno pogovarjati o stvareh, o katerih bi se sicer učili pri geografiji. Zato se moramo znajdeti na takšen način, kakor se pač znajdemo. In mislim, da nam tudi na takšen način posredovane ure geografije ne bodo, da zaradi tega ne bodo čisto nič slabše. Jaz se bom trudil tiste stvari, ki bi vam jih sicer razložil v živo v razredu, čim bolje razložiti na enak način, kot bi bil z vami v razredu. Edina razlika bo to, da me morda kar takoj ne boste mogli kaj vprašati, kar bi me želeli. Vendar pa obstaja rešitev tudi za to. Pri videoposnetku je namreč tako, da lahko pritisnete pauzo, če sem v razlagi prehiter, date nazaj, še enkrat poslušate in morda dobite odgovor na tisto, kar vas je zanimalo. Če pa odgovor vam še vedno ne bo, če vam kaj še vedno ne bo jasno, če še vedno niste dobili odgovora, potem pa mi lahko pišete, in sicer na moj e-mail naslov, ki je takšen. Lahko pa zastavite tudi vprašanje oziroma komentar pod samim posnetkom te učne ure. Jaz bom bral e-maile in komentarje in se potem odločil, na kakšen način vam najlažje lahko stvar razložim. Skušali bomo te ure imeti čim bolj podobne, kot jih imamo v razredu, kakor nam pač to omogoča. To pomeni, pred sabo ob tem, ko poslušate ta posnetek, imejte svoj zvezek za geografijo, kar odprite si ga že tam, kjer smo si zapisali zadnjo osnov, ko smo bili še skupaj v razredu. Potrebovali boste tudi svoj učbenik za šesti razred. Morda bomo potrebovali tudi atlas, zato vedno, kadar gledate te posnetke, imejte tudi atlas pri roki. Če smo torej pripravljeni, potem je čas, da začnemo z našo naslednjo uro geografije. Že nekaj zadnjih ur smo se pogovarjali o vremenu in podnebju na Zemlji. Sprva smo spoznali, kaj to sploh je razlika med podnebjem in vremenom. Potem smo spoznavali, kdo so tisti krivci, rekli smo jim podnebni dejavniki, ki vplivajo na to, da je podnebje na Zemlji raznoliko. Spoznali smo, da je Zemlja razdeljena na toplotne pasove, v katerih vladajo približno podobne podnebne, predvsem temperaturne razmere. In zdaj je čas, da spoznamo tudi še pa nekaj stvari o vremenu. Predvsem o tem, kako strokovnjaki, vremenoslovci ali meteorologi, vreme po svetu opazujejo. Naš torej novi naslov bo rimska 3, vreme. Če sem prehiter, pritisnite pauzo, dokončajte, kar počnete, zapišite si sploh ob koncu vprašanj, ko vam bom povedal razlago, pritisnite pauzo, zapišite tisto, kar se vam zdi bistveno in potem nadaljujte. Naj vas hitrost tega posnetka ne bremeni. Prilagodite si to uro takšne hitrosti, kot vam ustreza. No, naše prvo ključno vprašanje bo,
Opiši vremensko hišico. Moder kvadratek nas pelje v učbeniku na stran 47. Ker odprite si ga in na strani 47 zgoraj imamo eno fotografijo. Kaj vedno najprej pogledamo ob fotografiji ali zemljevidu ali skici? Tisto, kar piše pod njo, ponavadi v poševni pisavi ali v malo manjšem tisku. No, preberite, kaj piše pod fotografijo na strani 47 zgoraj. Torej, prikazuje nam naprave za merjenje podnebnih oziroma vremenskih elementov. Rekli smo, da vremenski elementi, da so to predvsem padavine, temperature, veter, sončno sevanje in podobno. Po domače povedano, merijo nam dež in temperaturo. In kaj nam pade v oči? Imamo sicer neke stvari obkrožene, pa bomo se kasneje k temu vrnili, ampak zaenkrat pred sabo vidimo več belih hišic. In potem v enem in še nekaj drugih takšnih in drugačnih raznolikih naprav. Pa za začetek poglejmo torej vremensko hišico. Kakšna je, kaj se v njej sploh nahaja. No in prva stvar, ki nam pade v oči, je to, da je kakšne barve? Bele, ne? Zakaj pa je bele barve? To vam je gotovo že kdo kdaj povedal. Bela barva je tista, ki vpije najmanj sončne toplote. Medtem ko je črna barva takšna, ki vpije največ sončne toplote. Če bi bila vremenska hišica pobarvana na črno, potem bi termometri, ki so shranjeni notri v njej, pokazali mnogo višjo temperaturo, kot pa, če je pobarvana na belo. No, torej, prva lastnost vremenske hišice je, da je bela. Druga lastnost. Predstavljajte si, da bi bile vremenske hišice po svetu različnih oblik, različnih barv, da bi bile različno postavljene, tako kot bi komu pasalo, ali bi temperature, ki bile termometrov, ki se nahajajo v vremenski hišici, res vse povsod po svetu pokazale enako temperaturo? Ne bi. Zaradi tega morajo biti vse vremenske hišice, ampak res čisto vse vremenske hišice, vse povsod po svetu, do milimetra enake. Nobena ne sme biti drugačna. In tudi vse vremenske hišice po svetu morajo biti postavljene po točno določenih pravilih. Zakaj? Zato, da lahko vse povsod po svetu izmerimo temperaturo na enak način, da je torej pridobljena na enak način in da so zaradi tega temperature vse povsod po svetu primerljive. Torej, vremenske hišice so enake vse povsod po svetu, so bele, no, da pa pogledamo še kakšno njihovo lastnost. Tule bomo pogledali si še eno fotografijo ene vremenske hišice v naravi, v pokrajini. Spet vidimo, da je bele barve, zraven je še nekaj drugih naprav, k katerimi se bomo vrnili. No, tule imam še eno fotografijo vremenske hišice. Spet vidimo, da je bela. Morda pa nam padeta v oči še dve stvari. Namreč poglejte, kakšen je okvir tele vremenske hišice. Ni povsem zaprt, pač pa je deloma zaprt s takimi lesenimi rebri. Zakaj? Zato, da lahko zrak neovirano iz hišice vstopa in izstopa. To pomeni, da vremenska hišica ostaja zračna. Namreč, če bi bila vremenska hišica povsem zaprta, kaj bi to pomenilo?
Potem bi nam termometri izmerjali temperaturo v hišici, ki bi bila verjetno večja kot pa temperatura v okolici. Mi pa želimo s termometri v hišici izmeriti temperaturo, čim bolj natančno izmeriti temperaturo v okolici te hiše. Zato je hišica bela, zato je hišica zračna. No, in pa še eno stvar opazite. Glejte tole, tele stopničke tlele. Namreč, kdo bi morda pomislil, da je vremenoslovec, ki odčitava te inštrumente, ki se notor nahajajo, zelo majhen? Pa to ni res. Namreč, natančno določeno je tudi to, da morajo vsi termometri v tej hišici stati na višini točno 2 metra nad tlemi. In zaradi tega, ne glede na to, koliko je velik vremenoslovec, zagotovo mora stopiti na tele stopničke, zato da se lahko, da lahko vidi noter v vsebino hišice. Torej vidimo, da naslednja lastnost vremenske hišice je ta, da je zelo zračna. No, da pa poglejmo še notri v samo hišico, kaj se v njej nahaja. Lahko se nahaja več naprav, ampak običajno se v njej notri nahaja več termometrov. Zakaj več termometrov? Zato, da se vremenoslovec, ko pride pogledat, kakšna je temperatura, če vsi termometri pokažejo isto, potem zagotovo ve, da se noben termometer ni pokvaril. Zraven so pa potem še kakšne druge naprave, recimo te naprave tudi nam merijo, koliko je zračni pritisk in koliko je vlage v zraku. No, zdaj pa pojdimo pogledat še v učbenik, kaj nam piše o vremenski hišici v učbeniku. Poglejte na strani 47, na fotografijo, ko smo jo že gledali. Poglejte tale krogec in puščico ven, kaj piše. Kakšna je razlaga? No, zraven pa imamo še eno napravo. K njej se bomo še nekoliko kasneje vrnili, ampak jo že kar sedaj opišimo. To je naprava, poglejte jo na fotografiji na strani 47, tista v drugem. Krogcu kot en tak velik lonec zgleda, no, in s to posodo pa merimo padavine. Tule imam tudi še eno fotografijo ene takšne posode. Skratka, v tej posodi s to posodo merimo količino oziroma, kot mi rečemo, višino padavin. Ampak več o tem malo kasneje. Vremensko hišico torej zdaj že poznamo, zdaj pa pojdimo pogledat, kaj vse počne en strokovnjak za vreme, ki se mu reče vremenoslovec ali tujko meteorolog. Vremenoslovci ali meteorologi sicer opravljajo številna dela. Mi bomo spoznali samo njihovo delo v povezavi z opazovanjem vremena. Prva stvar, torej, rekli smo, vremenska hišica nam beleži temperaturo v svoji okolici. Nekdo more to temperaturo očitati. Danes je sicer res, da imamo računalnike in so lahko termometri v vremenski hišici vezani tudi na računalnike, da računalniki sami od sebe odčitavajo temperaturo. Pa vendarle, kjerkoli po svetu se to da, kjerkoli po svetu je to mogoče, grejo vremenoslovci tudi osebno trikrat na dan odčitati temperaturo v vremenski hišici. In lahko si mislite, če so
navodila, pravila za postavitev, za obliko vremenske hišice tako zelo natančno določena, da veljajo vse posod po svetu, potem je verjetno točno določeno tudi pravilo, kdaj morajo iti vremenoslovci odčitati temperaturo v vremenski hišici. To se zgodi točno ob 7:00, ob 14:00 in ob 21:00. Torej trikrat na dan, ob treh točno določenih urah, ob 7:00 zjutraj, 2:00 popoldne in 9:00 zvečer, vremenoslovci ali v njihovem imenu računalniki odčitajo temperaturo v vremenski hišici. Seveda jo lahko odčitavajo tudi večkrat na dan, cel dan, sploh ker je to računalniško. Lahko ves čas dobivamo podatke, koliko je kje temperatura, vendar pa v nadaljem raziskovalnem delu se uporabljajo temperature zmerjene ob 7, 2 in 9 zvečer. Torej, to je prvi korak, prvo delo, ki ga opravlja vremenoslovec. Drugi korak. Kaj vremenoslovci s temi podatki naredijo? Dobro, gotovo pripravljajo vremensko napoved za naslednji dan, za naslednje dni. Kako to pripravljajo, to se danes ne bomo spuščali. Pomembneje je, kaj s temi temperaturami, ki so jih trikrat na dan, vsak dan odčitali, naredijo. Ob koncu dneva vremenoslovci izračunajo povprečno dnevno temperaturo. Kaj je to povprečje? Že veste. Če ne drugega ob koncu leta, ko računate povprečje vaših ocen, zato da veste, na kakšen način vam bo učitelj oziroma učiteljica zaključil predmet. Torej, vse številke, v tem primeru vse temperature, torej tiste tri temperature, ki so bile zabeležene ob 7, 2 popoldne in 9 zvečer, se seštejejo, med sabo zdelijo, če zelo preprosto to razložim, in dobimo povprečno temperaturo dneva. To pa še ni vse. Ko izračuna povprečno temperaturo dneva, vremenoslovec ob koncu meseca iz vseh temperatur, ki jih je v tistem mesecu izmeril, torej po tri temperature, po tri meritve na dan, ob koncu meseca, se to, če ima mesec 30 dni, se nabere 3×30, 90 odčitkov, torej vseh teh 90 odčitkov med sabo deli in vremenoslovec izračuna povprečno mesečno temperaturo. Torej, spoznali smo drugo nalogo vremenoslovca, torej to je, da računa povprečno dnevno in povprečno mesečno temperaturo. No, ne opazujejo in ne merijo pa samo temperatur, pač pa opazujejo in merijo tudi višino padavin. Sicer ne trikrat na dan, vendar pa enkrat na dan merijo tako imenovano dnevno višino padavin. No? Zdaj pa bomo razložili, zakaj ne uporabljamo izraza količina padavin, pač pa izraz višina padavin. Zakaj rečemo, da vremenoslovci merijo dnevno višino padavin? Treba se je vrniti nazaj do naprave za merjenje višine padavin. Ta je, tehnologija malo ponagajala, še enkrat si jo pogledamo. Tale lonec, v katerem se ujamejo padavine. Ta lonec ima eno tako prozorno stekelce, v katerem se notri točno vidi, koliko padavin je od danes na jutri se v loncu nabralo, če je seveda bilo kaj padavin. In vremenoslovec vsak dan odčita, kajti na tem stekelcu so milimetri,
kot nek meter in vremenoslovec vsak dan očita, kolikšna je višina vode v tem loncu. Na takšen način vremenoslovci odčitajo, koliko je padavin v enem dnevu padlo, no in ker pobirajo dol številke izražene v milimetrih, vremenoslovci pravijo, da merijo višino padavin. In tudi pri geografiji ne govorimo o količini, ampak zaradi tega govorimo o višini padavin. S kakšno enoto pa se razdalje, predvsem majhne razdalje, merijo? Temperature se merijo v stopinjah Celzija, kaj pa višina padavin? Višina padavin pa se meri v milimetrih. Torej, vremenoslovec vsak dan meri dnevno višino padavin v milimetrih. No, kaj pa to pomeni? Če vremenoslovec odčita, da je v enem dnevu se gladina vode v tem loncu, ki ga vidimo tu pred sabo na posnetku, da se je v enem dnevu gladina vode v tem loncu recimo dvignila za en milimeter. To pomeni, da se je na vsakem kvadratnem metru, a veste, koliko je to kvadratni meter? To je površje veliko 1 krat 1 metra. Torej, če se je gladina vode v loncu dvignila za en milimeter, to pomeni, da je okolica, okoli tega lonca, okoli te merilne naprave, da je vsak kvadraten meter te okolice dobil preko padavin 1 liter vode. To je lahko veliko ali pa malo, odvisno, a smo sredi poletja, a smo morda po zimi, a smo jeseni. Ko rastline potrebujejo manj padavin. Torej, če povem še na drugačen način, vremenoslovci, ko recimo merijo višino padavin v milimetrih, nam hkrati, če znamo to pretvoriti, če to enoto razumemo, to pomeni, da če nekje pade recimo 10 milimetrov padavin v enem dnevu, da to pomeni, da je na vsak kvadraten meter v okolici te naprave padlo 10 litrov padavin. To je pa že kar precej. Koliko je, bomo majhen kasneje povedali, prej poglejmo še naslednjo nalogo vremenoslovca. Podobna je kot pri temperaturah. Če smo rekli, temperature morajo meriti 3-krat na dan, je potem konec dneva in konec meseca izračunati povprečno dnevno in povprečno mesečno temperaturo, no, se nam vam verjetno lahko zdi, da bo neko podobno računanje tudi pri višini padavin. In sicer vremenoslovec mora konec vsakega meseca izračunati povprečno mesečno višino padavin, pa ne samo to, ob koncu vsakega leta mora izračunati tudi povprečno letno višino padavin. Kako pride do povprečne mesečne višine padavin? Če mi je mesec 30 dni, potem teh 30 meritev med sabo zdeli in dobi povprečno mesečno višino padavin. Ob koncu leta ima vremenoslovec za sabo 365 ali 366 meritev, vse te meritve med sabo zdeli in dobi povprečno letno višino padavin. No, in tu pridemo do podatka, ki nam o nekem podnebju lahko, če ga razumemo, zelo veliko pove. In sicer, vrnimo se v učbenik na stran 47. Najprej skica, najprej fotografija zgoraj, ki jo imamo. Iz krogca ven imamo napisano razlago, kako merimo padavine.
Pod to razlago pa imamo fotografijo. Eno fotografijo, ki je deloma modro pobarvana. No, pa preberimo najprej, kaj nam ta fotografija sploh predstavlja. Torej, za Ljubljano je značilno, da pade v povprečju v enem letu 1400 milimetrov padavin. Koliko je 1400 milimetrov, imamo napisano v razlagi pod fotografijo. To je 1,4 metra. To je, če ste malo manjši, vam semle do brade. Kar je kar precej veliko. V svetovnem merilu je to zelo veliko. So kraji, ki tam, kjer so puščave, si lahko predstavljate, da pade nič ali pa samo nekaj milimetrov padavin v nekem povprečnem letu. So pa seveda tudi kraji, ki so še mnogo bolj, dvakrat, tudi trikrat bolj namočeni, kot pa naša Ljubljana. No, in ob fotografiji imamo še eno dobro razlago, kaj to pomeni. Če bi, seveda se to ne bo zgodilo, ampak če bi vse padavine, ki sicer v povprečju padejo na nek kraj v celem letu, v 365 dneh, če bi se slučajno zgodilo, da bi vse te padavine padle v eni uri ali pa v pol ure na površje neke pokrajine, potem bi to pomenilo, da bi nastala poplava visoka 1,4 metra. Tako si lahko predstavljamo, koliko en kraj dobi padavin. Koliko je to res veliko ali pa koliko je to res malo, seveda zdaj v 6. razredu še ne razumete povsem. V 7. 8. razredu, ko bomo spoznavali lastnosti podnebij drugje po svetu, takrat bomo za vsako podnebje povedali, koliko približno pade padavin in tako boste bolj v naslednjih letih pri geografiji dobili občutek, kaj je veliko, kaj je malo. Enostavno vsega se ne da, tudi ni smiselno, da bi vam kar takoj povedali. Vam pa lahko dam vsaj eno primerjavo, vsaj neko stvar za občutek. V tistih krajih, torej, hrano dobimo s pomočjo kmetijstva, hrana zraste iz zemlje, rastline v zemlji potrebujejo dovolj padavin za to, da zrastejo. V tistih krajih, kjer v povprečju pade vsaj 800 mm padavin na leto, to pomeni 0,8 metra ali 800 litrov na vsak kvadratni meter, v tistih krajih se lahko nekako normalno ukvarjajo s kmetijstvom. Če je padavin manj kot 800 mm, potem tem krajem resno grozi suša, zaradi tega se je težko ukvarjati s kmetijstvom, razen če nimajo nekega vira vode, neke reke ali jezera ali kakšne podtalnice, s pomočjo katere bi lahko polja oziroma njive vrtove zalivali. Torej, neka taka zelo pomembna meja pri višini padavin je 800 mm padavin v nekem poprečnem letu. Seveda pa, in o tem že vsi ptiči čivkajo, se dogajajo podnebne spremembe. Nekatera leta so bolj namočena, nekatera leta so manj namočena, kar pomeni za nek kraj, ki ima sicer v poprečju 800 mm padavin, če je nekoliko bolj deževno leto, je to dobro. Če pa je nekoliko manj deževno leto, pa pomeni, da bo tam zagotovo suša, kar pomeni, da bo to ogrozilo kmetijske pridelke, če seveda nimajo nekega vira za umetno namakanje, kakor se reče zalivanju vrtov oziroma njiv. No, torej, spoznali smo še eno nalogo vremenoslovca ali meteorologa, računanje povprečne mesečne in letne višine padavin.
kar je pomemben podatek, če želimo razumeti, s kakšnim kmetijstvom se lahko v nekem kraju ukvarjajo. Sedaj pa pridemo do zadnje naloge, ki jo bomo letos poznali pri vremenoslovcu ali meteorologu. In sicer računanje se ob koncu dneva ali pa ob koncu leta ali pa ob koncu meseca se za vremenoslovca še ne zaključi. Še eno stvar mora izračunati in sicer vsako leto sproti. Ob koncu vsakega leta vremenoslovci pogledajo za 30 let nazaj. V zadnjem času celo že za 50 let nazaj. Če obstajajo, če so vremenske postaje, če toliko časa že tam stojijo, če toliko časa že neprekinjeno delujejo. Torej, pogledajo meritve za 30 let nazaj. Vse pri temperaturah, vse tri meritve v zadnjih 30 letih, pri višini padavin, vse meritve za vsak dan za zadnjih 30 let. In izračunajo 30-letne povprečne mesečne temperature in padavine. Torej, ponavljam, izračunajo 30-letne povprečne mesečne temperature in padavine. To pomeni, izračunajo primer, koliko je bila v zadnjih 30 letih povprečna temperatura meseca januarja, pa meseca februarja, pa meseca marca in tako naprej. In tudi za vsak mesec, kolikšna je bila povprečna višina v zadnjih 30 letih v mesecu januarju, februarju in tako naprej. To pomeni, vzamejo vse podatke za vse januarje za zadnjih 30 let in izračunajo povprečno višino padavin in povprečno temperaturo. Torej, še enkrat, vremenoslovci računajo 30-letne povprečne mesečne temperature in padavine. Zdaj pa, če bi imeli pred sabo samo neke številke, bi si morda stvar težje predstavljali. Najlepše si predstavljamo, če lahko to vidimo. In vremenoslovci te povprečne mesečne 30-letne temperature in padavine predstavijo na enem posebnem grafu, ki se mu pa reče, kot ste za trenutek prej že lahko ujeli, ki se mu pa reče klimogram. Torej, klimogram nam prikazuje povprečne 30-letne mesečne temperature in padavine. Preko tega nam najbolje pokaže lastnosti nekega podnebja. Zakaj je pomembno, da gledamo 30-letne podatke, ko želimo vedeti, kakšno je podnebje nekega kraja? Namreč, zaradi podnebnih sprememb je lahko eno poletje mnogo bolj deževno, drugo pa mnogo bolj sušno, ali pa eno bolj vroče, drugo pa hladnejše. Če vzamemo 30-letna povprečja, potem imamo zelo veliko verjetnost, da bomo pričakovali oziroma da bomo doživeli v nekem mesecu, v nekem kraju takšne temperature ali toliko padavin, kot je povprečje. Lahko bo nekaj več, lahko bo nekaj manj, ne bo pa, saj naj ne bi, bistveno odstopalo. Seveda, te podnebne spremembe zadnje čase lahko povzročijo tudi večja odstopanja. No, pa razložimo klimogram. Klimogram imamo v učbeniku na strani
47 narisan. Tale graf na strani 47, pa kar poglejmo, kaj vse nam prikazuje. Dol spodaj imamo JF, MA, MJJ, AS, OND. Kaj mislite, kaj bi to bilo? To so začetnice mesecev. Torej, tam, kjer piše J, tam imamo prikazane podatke za mesec januar, tam, kjer je F, za mesec februar. Seveda govorimo o 30-letnih povprečnih temperaturah in padavinah. No, na grafu imamo modre stolpce. S kakšno barvo bi narisali vodo? Z modro. S kakšno barvo bi narisali padavine? Ja, verjetno tudi z modro. To pomeni, kaj nam bodo prikazovali modri stolpci? Povprečno višino padavin v zadnjih 30 letih. Rdeča črta nam pa prikazuje povprečno temperaturo, povprečno mesečno temperaturo v zadnjih 30 letih. S kakšno barvo bi narisali toploto, s kakšno barvo je topla voda narisana na pipi? Z rdečo, zato rdeča barva. No, če pogledamo na vrhu gor, napiše Ljubljana Bežigrad 299 metrov. Za vsak klimogram vedno piše ime meteorološke oziroma vremenske hišice, torej v katerem kraju so bili ti podatki izmerjeni, in zraven je dodana tudi nadmorska višina. Zakaj nadmorska višina? Spomnimo se podnebnega dejavnika reliefa. Više kot smo, nižje so temperature in več je padavin. Torej, če ima nek kraj zelo nizke temperature in zelo veliko padavin, si lahko predstavljamo, da najbrž leži na eni visoki nadmorski višini. Če ima pa nek kraj visoke temperature, pa morda malo manj padavin, pa si lahko mislimo, da je to morda zaradi tega, ali pa tudi zaradi tega, ker leži na nizki nadmorski višini. No, poglejmo desno številke ob desnem robu. Gore na puščici napiše letna količina padavin in tamle je napisano P 1368 milimetrov. To pomeni padavine 1368 milimetrov. To je letna, povprečna letna količina padavin. Torej, v 30 letih se je izkazalo, da v Ljubljani, v področju Bežigrad, pade okoli 1368 mm padavin na leto. Seveda lahko kakšno leto več, kakšno leto pa tudi manj, ampak nekje drugoletno, 30-letno povprečje je takšno. No, potem modre številke, nad njimi gor v stolpcu piše mm, to pomeni milimetri, te modre številke nam pa prikazujejo višino padavin torej povprečno višino padavin. In kako zdaj odčitamo povprečno višino padavin? Najbolje je, da vzamemo geotrikotnik in ga damo na vrh stolpca. Recimo, poglejmo povprečno višino padavin meseca decembra. Poravnajte geotrikotnik z vrhom stolpca decembra in poglejte ob kateri rob. Ob desni rob, kajti tam imamo merilno lestvico za padavine. Vidimo, da je nekaj čez 100, torej bi lahko rekli, da pade 110 mm padavin. Kaj pa meseca januarja? Spet poravnamo geotrikotnik oziroma katerokoli ravnilo z vrhom stolpca meseca januarja in pogledamo ponovno spet ob desni rob, ne ob levi rob. Kadarkoli merimo višino padavin, vedno pogledamo ob desni rob. In kaj nam tam piše? Nekje pod 75, ampak več kot 50, torej bi lahko rekli, da pade nekje morda 70 mm padavin v povprečju januarja. To pomeni 70 litrov vode, 70 litrov padavin na vsak kvadraten meter. Sedaj pa pojdimo pogledati, če kako odčitamo temperaturo, povprečno temperaturo. To bomo odčitali ob
pomoči rdeče krivulje. In sicer vedno je pomembno, da merimo iz sredine meseca. Torej, recimo, da nas zanima povprečna temperatura meseca junija. To je kjer je po vrsti, JFM, AMJ, drugi J po vrsti. In najprej dajte geotrikotnik tako, da vidite, kje je približno sredina stolpca, to si lahko pomaga tudi brez geotrikotnika. In potem dajte na sredino stolpca, poravnajte geotrikotnik, dajte ga vodoravno in pojdite gledat tokrat pa ob levi rob klimograma. Kajti ob levem robu imamo z rdečo, gor vidite, piše stopinje Celzija, grejo od -5 pa vse do 30 stopinj, torej ob levem robu pa imamo pa napisane temperature. In sedaj poravnamo, damo vodoravno geotrikotnik približno na sredino meseca junija in gremo gledat k levemu robu. Kaj smo ugotovili? Približno nekje med 15 in med 20 stopinj se nam je ustavilo in to je zdaj podobno, kot smo se to učili predvidevati pri geografski legi, torej nekje sredina med 15 in 20 je, bi lahko rekli, nekih 17 stopinj Celzija. No, pa poskusimo očitati še recimo povprečno temperaturo za mesec december. Poravnamo geotrikotnik s sredino stolpca decembra in spet gremo gledati na kjer rob. Ne na desni, kljub temu, da je december najbližje desnemu robu, obvezno gremo gledati k levemu robu. Ob levem robu imamo višino padavin. Torej, in kje se nam ostavi? Tam nekje pri približno zelo blizu ničle, nekje recimo 1 stopinjo Celzija nad ničlo. Takšna je torej dolgoletna povprečna temperatura Ljubljane. No, za hec lahko pogledamo še, koliko je povprečna temperatura najtoplejšega meseca v Ljubljani. Ljubljana ima zelo podobne temperature kot Kranj, to pomeni, da takšne temperature, kot ima Ljubljana, so tudi v Kranju. Pojdimo gledat. Poravnamo vrh. Pogledamo najprej, v katerem mesecu je vrh najvišji, to je meseca julija. In poravnamo vrh z geotrikotnikom, pogledamo ob levi rob in vidimo, da je to nekaj čez 20, morda 20 stopinj pa pol. Povprečna temperatura najtoplejšega meseca v Ljubljani ali v Kranju je torej 20 stopinj pa pol. Zdaj mi boste pa vi rekli, ja, kako pa se mi točno vemo, da poleti so lahko temperature tudi 35, skoraj 40 stopinj Celzija. Kako je lahko povprečna temperatura samo 20, 21 stopinj? To je pa zaradi tega, ker ste morda pozabili, da merimo temperature trikrat na dan. Ob 7 zjutraj, ko so temperature najnižje, ob 2 popoldne, ko so običajno temperature najvišje, in ob 9 zvečer, ko so temperature tam nekje vmes. Hkrati pa pozabljate tudi to, da so nekatera poletja lahko zadnje čase, so poletja skozi bolj vroča, vendar kadar pride dež, mislite, pride za kakšen dan, dva, tri, tudi kar poštena ohladitev, ko temperature lahko padejo tudi pod 15 stopinj Celzija. In seveda v 30-letni zgodovini merjenj se takšnih dni, ko so zelo nizke temperature, kar precej nabere. Zaradi tega je povprečna temperatura, zaradi tega se naredi povprečna temperatura tako zelo nizka. Vendar pa si bomo zapomnili, če je povprečna temperatura poletnega meseca 20 stopinj ali več, to dejansko pomeni, da so običajne, neke normalne, pričakovane temperature v tem kraju pogosto okoli 30 stopinj, lahko nekaj manj, pogosto pa tudi več kot 30 stopinj. Po drugi strani, če je povprečna temperatura recimo meseca januarja pa decembra okoli 0 stopinj, to ne pomeni, da bi mi morali imeti v Ljubljani pa v Kranju
Od jutra do večera, pa celo noč, v neki normalni zimi, če lahko temu rečemo, nič stopinj. Ne, ponoči temperature padajo, čez dan se dvignejo, kakšne zime so bolj mrzle, kakšne zime so toplejše, ampak v 30-letnem povprečju, v 30-letnem opazovanju se je izkazalo, da se januarja vrtijo temperature okoli nič stopinj Celzija v povprečju. Dejansko pa to pomeni, če je mesec januar vprečju nič stopinj Celzija, da so mogoče tako temperature od minus 5, minus 10 stopinj Celzija, pa tudi do 5 plus ali pa morda celo 10 stopinj, na kakšen zelo topel zimski dan, predvsem zadnje čase se tudi to zgodi. Ok, s tem smo razložili delo vremenoslovcev, s tem smo tudi razložili, kako se klimogram bere. V 7., 8., 9. razredu bomo spoznali v svet, za vse predele sveta bomo spoznali, kakšna podjetja so tam in tam bomo, kakšna podnebja so tam, tam bomo ves čas brali klimograme. Zaradi tega je zelo pomembno, da razumete, kako se klimograme bere. No, in za zaključek današnje teme sledi še ena domača naloga, s katero boste sami pri sebi dobili odgovor, ali to temo ali branje klimograma res razumete. Torej, v učbeniku na strani 47, tam, kjer vam z oranžno piše dejavnost, boste rešili to nalogo oziroma ta vprašanja, ki so vam zastavljena v dejavnosti. Tako, upam, da je bila razlaga v redu, da ste vse razumeli. Vkolikor česa niste razumeli, mi lahko pišete na e-mail, lahko postavite vprašanje ob tem posnetku na YouTubu in se vam bom potrudil na to odgovoriti. Držite se zase, držite se znotraj, zato da ne zbolite, da ostanete zdravi, držite pesti, zato da se čim prej lahko spet normalno srečamo v šoli. Srečno!